take the beat to the street. Živjo. V tokratni oddaji Brez panike gostimo same odlične glasbenike. Novo mesto so po nekajletnem premoru obiskali legendarni Zabrani na pušenje. Pred našo kamero so stopile tudi Vesele podlasice, člani benda Happy Old McQuizzle. Pogovarjali pa smo se tudi zabavljači iz zasedbe Party Boys. Uživajte! Zabrani na pušenje je zagotovo ena največjih skupin regije v zadnjih 30 letih. Bend iz Sarajeva, katerega začetki so bili vse prej kot odmevni, je svojo pristno sarajevsko zgodbo predstavil številnim oboževalcem domala že po celem svetu. Po nekajletni odsotnosti so se vrnili tudi v Novo mesto. Pa Novo mesto je ono, zahvaljujoč mojim... Novo mesto je, zahvaljujoč moji poročni vezi, Franci Okejko in njegovi družbi, v tem povanem času za nas zelo pomembno mesto. Večkrat smo bili na roku tocu, imeli smo tudi nekaj lepih klubskih nastopov. V zadnjem času se je to nekoliko umirilo, skoraj 6 let že nismo bili tukaj in sedaj je priložnost, da se odolžimo. ...klubskih koncerata, ali evo u zadnje vrijeme je recimo to malo prorijedlo. I skoro 6 godina nismo bili ovdje, tako da eto sad je prilika da se iskupimo. Razlogov za obisk je bilo več. Minilo so namreč že 30 letja od njihove legendarne prve plošče Das ist Walter. Nedolgo tega pa so izdali tudi nov CD z naslovom Radovi na cesti. U Bosni malo stvari toliko traje, pogotovo mir ili takve neke tekovine civilizacije. Ali U Bosni malo stvari traje tako dolgo, še posebej mi u tej civilizaciji. Ta bend ni nikoli nastal s ciljem, da postane profesionalni bend. Nikoli ni šlo za to, da se bomo s tem preživljali, da postanemo velik bend. Šlo je za skupino ljudi, ki so pač uživali v glasbi, druženi, ekipi. Največje bogatstvo rock'n'rolla so pravi ljudje, in sicer z obeh strani odra. To je svet, kjer se ne obrača veliko denarja, ampak zato srečaš nekatere najlepše duše. So, z druge strane stage-a i ovo je neki svijet, ono u kome se možda ne vrte neke najveće pare, ali se vrte neke najljepše duše. Ljubezen do rock'n'rolla se je začela že u njihovih srednješolskih dneh. Da se snimi film o zabranom pušenju, ne bi ga niko gledao. To je tako jedna ono... Če bi posneli film o zabranjenom pušenju, ga nihče ne bi pogledal. Takšna res stereotipna situacija, 5 nekakšnih luzerjev iz nekega predmestja, brez kakršnihkoli poznanstv in z možnostmi, ki se lahko merijo v promilih. Kar takšne bende potem pripelje na nek vrh, je dejstvo, da nimajo nekakršnih pričakovanj, ker so dovolj neumni, da se o tem preizkusijo. Tako smo tudi mi poskusili, da nam uspejo konkurenci Azre, Bijelog Dugmeta, Lejbi Sola, Buldožera, Lačnega Franca in drugi. Zakaj takega, moraš biti res precej nerealističen. Sola, Buldožera, Lačnog Franca, šta ja znam, to stvarno moraš biti prilično nerealan. Njihov prvenec je v 80-ih letih na novo opredelil jugoslovansko glasbeno sceno in še danes velja za enega vrhuncev glasbe, ki jo je ustvarila bivša skupna država. Das ist Walter je, ono, šta ja znam, bio jedan album koji je bio ovako dobar neki putokaz. Das ist Walter je bio album, ki bi nekakšen smerokaz tudi za ostale province. Sarajevo je svojega provincializma ustvarjalo neko estetiko. Danes je že veliko bendov, ki na tak način dojemajo stvari, zato ni hendikep, ampak inspiracija, s katero lahko napiše zgodbe, ki bodo druga zanimale. V Sarajevo je bilo veliko skepticizma, kar se tiče našega pristopa in nastopa. Rekli so, da se bo razumevanje naše glasbe prenehalo že pri Zenici. Neku priču ili neke priče koje će nekoga interesovati. I u samom Sarajevu je bilo dosta skepse oko tog, kako bi rekao, našeg nastupa i nekog našeg pristupa. Ono, svi su govorili dobro, ali već ko Zenice. Vendar temu ni bilo tako. Danas poznamo recimo The Beat Fleet, ki govorijo svojo dalmatinsko zgodbo. Ali pa Hladno pivo, dobijo za kolektiv. Danes to ni več eksotično, takrat pa je bil to eksperiment, dodaja naš sogovornik. Od takrat pa do danes se po njegovem mnenju v Bosni ni spremenilo nič. Že zadnjih 300 let je vse isto, z nekaj svetlimi izjemami, dodaja. Ali postoji jedna institucija koja zove Komšil, u stvari, koja sanira, u stvari, ono, tako ti u Bosni u stvari bilo teško. Obstaja ena institucija, ki se reče Komšilk, ki vse sanira.
Tako da v Bosni nisi nikoli lačen. Veliko pogosteje se ti to zgodi v Sloveniji ali Švedski, kot pa v Bosni, ki nima nikakršne ideje o socialni zaščiti ogroženih, ampak nam je samo življenje dalo neke smernice, kako v tem prostoru in času živeti in preživeti. In s to improvizacijo je Bosna preživela več 100 let. Dalo nam je neke parametre, dalo nam je neke smernice u stvari kako da u tom prostoru i u ovom vremenu ono živimo i preživimo. I Bosna je nekako tom improvizacijom proživjela u stvari već stotine godina. Do danes so fantje izdali že 10 CD-ev, ki pa jih ljudje pogosto primerjajo s prvencem. Šta znam, kad smo snimili baš taj album koji si spomenuo, da si Stvalter, mi smo bili po jednim velikim pritiskom izdavača i šta znam i menadžmenta da sad... Ko smo posneli album Das ist Walter, ki si ga omenil, smo bili pod presečnim pritiskom založbe in menadžmenta, da nadaljujemo v tej smeri. Zenica Blues krat 300, kajti to je bila takrat očitna formula za uspeh. U obdobju od našega prvega do drugega albuma smo gotovili, da nikoli ne bomo tega ponovili. Takrat smo bili še mladi in smo instinktivno vedeli, da bo to začetek konca. Te ploče i sljedeće je u stvari nastao taj neki stav da nikad nećemo ponoviti u stvari, jer smo na neki način, malo smo bili prilično mladi, intuitivno osjetili da će to biti u stvari početak kraja. Ta konec sedaj več kot uspešno odlagajo že prek 30 let. Fantastično, neki su prošli grozno, ali ono što je zajedničko za sve njih, da se mi stvarno nismo osvrnuli. Nekateri naši CD-ji so bili odlično sprejeti, nekateri grozno, ampak skupno im je to, da nismo nikoli gledali nazaj, kako smo ga naredili in ga skušali ponoviti. Tudi Radovi na cesti so album, ki bo nekaterim všeč, drugim ne. Nekdo bo rekel, da je boljši od prejšnjega, drugi ga bo primerjal s prvim. Nekdo bo rekel, da to ni kot pišenja iz žuga, nekomu bo zanimiv, kar pa je v tej celotni zgodbi dobro je to, da je naš bend zelo motiviran, da ga igra. Je, da ovaj bend je jako motiviran, da ga svira. Party Boys so ravno to, kar nam izdaja njihovo ime, zagotovilo za dobro zabavo. Zasedba sestavljena iz izkušenih glasbenih mačkov se je odločila za nov izziv, ki ga predstavlja nova preobleka hitov iz 70-ih, 80-ih in 90-ih. V bistvu nismo vsi glasbeniki, ko smo igrali v bistvu za druge glasbenike na slovenski estradni sceni, tako da smo v bistvu nekako bili polprofesionalci. Mi smo se tokom let, recimo temu nekje 20 let smo se spoznavali, ali smo igrali nekje skupaj v eni ekipi, pa sem jaz še nekam drugam, pa sem potem s klaviaturistom igral nekje v drugi ekipi in tako smo se spoznali, tako gledali. Bendov, ki preigravajo to zvrst glasbe, je pri nas resnično malo. Ja, zaradi tega, ker je tehnično, če tako gledamo za žurko, igrati te komade, torej pomeni, mi imamo nekje komadov v repertoarju, zdaj trenutno 250. In igramo tudi stvari, ki se na primer akademijah igrajo, kot primer funka, ali pa na primer je vse malo bolj težje in se komercijalna glasba se tega, saj pri nas v Sloveniji, nekje druge v svetu, ne. Tako pri nas se tega izogibajo, ker je pač preveč vsega. Pa gled, pač dobri gre, mi smo obrali to malo težjo pot in je kar ok, ljudje kapirajo, kaj bi radi, iskreni smo, pa delamo tisto, kar radi delamo. Vseeno pa je cover bendov in posameznikov, ki preigravajo priredbe v Sloveniji, vedno več. Še en razlog, da publiki ponudiš nekaj povsem novega. Mi kot glasbeniki imamo s drugimi bendi in samostojne stvari imamo ogromno tega posnetka. Vendar je dejstvo, da je pač avtorska glasba prišla na tak nizk nivo vsaj v Sloveniji, da ti imaš v bistvu 5 klubov, katerih lahko igraš. Zdaj, mi bi radi in avtorsko delali in vse to. Sem nekako nas s tem cover, ta band je v bistvu nastal malo za hec, malo za res. In že v prvem letu smo mi imeli preko 40 špilov, kar je za, ne vem, nepojemljivo za slovenske razmere. Torej, iz špila v špil smo dobivali ponudbe in tudi tako se reklamiramo. Iz špila, kdor so ljudje zadovoljni in ponujemo nekaj drugačega, ponujemo tisto, ker ljudje so tudi diskoteke zaprli. Situacija v klubih in predvsem na plesnih odrih je bila namreč nekoč precej drugačna, kot je danes. In tega več ni. Ni evergreenov, na katere bi ljudje lahko plesali. Tvoja mama, tvoja oče sta se najbolj spoznala na nekem plesnem podiju, kjer je igral band, to je včasih klub. In mi tu spet ponujemo, uživamo tu in smo eni izmed redkih, ko to delamo. In je v bistvu to folk ceni in tudi nagradi. Ampak vse prav, cover bandov je pa veliko, ampak mi v bistvu nismo nek cover band, mi rečemo tribute to vse.
Torej, igramo vse, kar si zaželiš. Torej, 70-80, res ogromno stvari. Ampak vse je live, nič ni matrice, nič ni odzadi mašin, vse, kar špilamo, špilamo live. Vendar ne spijo na lavorikah, temveč se vse skozi učijo nov material. In vedno jih probamo delati na nek svoj način. Torej, še zmeri ni to cover kot cover. Torej, pomeni, kot da ti poslušaš to, še zmeri smo to mi noter. Torej, pomeni, to smo pa tisto, kar smo vzeli, ko smo za druge glasbenike igrali, ki so nam dajali aranžmaje za delati, vse te stvari, mi priredimo nek aranžma. Vendar to ni težko. To, kar mi delamo, ni neka, da bi temu rekel, huda fizika, ne? Ampak je neki zelo simpel sistem, vzameš dober komad, daš sebe not in pač ponudiš folku. Zdaj, če je to folku všeč, je. Išče se pa itak skozi nekaj novo. Čeprav so se že dokazali s preigravanjem tuje glasbe, pa se poraja vprašanje, ali bomo kmalo lahko slišali tudi kaj njihove avtorske glasbe. Mi avtorsko glasbo bomo izdajali, ker pač vemo, kako je v okviru Party Boysov, bomo eksplicitno za reklamne namene. Torej pomeni, da delamo naprej, kar to delamo. Torej pomeni, avtorsko glasbo bo sam in to ne bojo CD-ji, ampak bo single, ki se bo promoviral, nekje pol leta, to je plan, potem damo nov komad ven, pa se tisto promovira pol leta, ampak folk bo hodil naše žurke zarad žurke. Torej, tlele ne bo nizga intelektualnega full koncepta, ne? Ampak bo, gremo na Party Boys, bomo žal, že Party Boys ni nek intelektualno ime, ne? Če tako pogledaš, ne? Ampak je zelo v bistvu, aha, ne? Neki hec, ne? Tako da gremo na Party Boys, se bomo dobro imeli. Z zanimivim imenom benda Happy Old McWeasel se skriva prav tako zanimiva zgodba. Skupina fantov iz Štajerske je združila ljubezen do irske glasbe v svoji funk-punk-rock inačici. Pred kratkim so izdali sicer svoj drugi album z naslovom Heart Ya Say, ki so ga predstavili tudi v Novem mestu. Ja, občutki so super, ne? Predvsem zaradi tega, ker mislimo, da je takšen, kot mora biti album. Potem seveda pa pika na i pa je tole, da so ga ljudje zelo dobro sprejeli, ne? Tako kot kritiki, tako tudi naši fani in v bistvu nam je to dalo nekih novih kril, ne? Tako da ga z veseljem predstavljamo in tudi v živo, koliko opažamo, deluje, funkcionira. Svoj prvenec so sicer izdali pred 3 leti in je prav tako doživel lep uspeh tako doma kot v tujini. Ja, drugi album je tisti album, ne, ko se moraš potrditi, pa v bistvu izboljšati, pokazati, kaj še znaš, več od tega, kar si pokazal predhodnje. In mislim, da nam je to na nek način uspelo. Komadi so nekoliko bolj razdelani, bolj zreli. Po drugi strani, rdeča nit se še vedno vleče iz prvega albuma, skratka, na katerem je pristala marsikatera poskočnica, po katerih smo znani. Seveda pa so to tudi kakšne lepe balade in tako naprej. In mislim, da je en super package. Najbolj sveža reč z albuma pa je melodični single Away. Pa jaz mislim, da to je en tak mid-tempo radio-friendly. Elvis Jackson bi rekli radio-unfriendly, ne? Ampak v našem primeru je zelo friendly. Skratka, to je en tak komad, ki mislim, da je zelo poslušljiv, da ljudem prija, ko ga slišijo na radiju, ko se vozijo iz šihta ali na šiht. In to je v bistvu to, ne? Malo smo jih pobožali, ne? Potem pripravili na koncerte, ne? Na koncertih pa norije. Ne? Tako da je en tak sreden komad, srednja pot, ki mislimo, da je pravi. No? Čeprav so pod Žaromete bolj stopili v zadnjih nekaj letih, pa so fantje svojo skupno zgodbo začeli že pred skoraj 9 leti. V bistvu je vse skupaj nastalo zelo spontano. Dejansko smo se zbrali teden dni pred našim prvim špilom, to je mislim, da za že 9. leto teče od našega prvega špila. Bila je fora, da smo bila z harmonikašem Primožem brez benda. Prej smo igrali v enem tudi, bom rekel, zelo zanimim bendo projektu, kjer smo igrali razne Rage Against the Machine, priredbe na harmoniko, violo, tak fan zadeva. No, ostala sem brez, pa smo rekla, pa dajva, gledaj, no, nova prilika se nam obeta, dajva za foro za St. Patrick zdaj, ker pač obema so všeč irski komari, keltski,
folk komadi. In da, poiskati prijatelje, ki smo jih poiskali kar hitro, ker smo se družili muzičari že odprej. In iz enega spontane fore je nastala ena lepa zgodba, ki se še danes odvija. Druži pa jih več kot samo ljubezen do keltskega. To je bil takrat izziv, ne, dajmo glej, okej, okay, poslali smo si cilj, dajmo narediti projekt, band za ta en dogodek, ne, ki je se opalo pač časovno. Ne. Valjda, vsi smo poslušali The Pogues, Dropkick Murphys, pa tudi The Dubliners. In v nas je pa nekako vseeno, bom rekel, bila tista mladostna energija, ne, da smo to zavili v punk rock aranžma. In that's it, ne, mislim. Kot eden redkih slovenskih bendov so njihovi koncerti zelo iskani, saj imajo vse vikende do nadaljnega zasedena. Nas kar spremlja sreča glede koncertnih datumov. No. Ja, zdaj smo v bistvu pričeli z koncertno predstavitvijo, bom rekel, po klubih. In teh datumov se bom nekaj našlo v enih 14, kar je kar dober izkupiček, kot se sam dejal. Bendi težko dobijo špile, skratka, mi pa imamo to srečo, da nekako nas pokličejo pa in gremo na pot, ne, in rinemo kamorkoli se le da in zaenkrat uspešno, ko krti. Uspeh pa so dosegli tudi na tujem. V zadnjem času so se nad njimi zelo ogreli na Japonskem. Predvsem zadnja 3 leta zelo, kar nas vabijo na različne festivale. Potem lani smo se odpravili tudi na eno krajšo turnejco po Franciji, Belgiji, Nemčiji, Italiji, Avstriji. Smo skusili malo še njihovo klubsko sceno, ki moramo reči, da bom rekel, da je bil na koncu izkupiček super, smo bili veseli, da smo tudi to skusili. Skratka, letos recimo pa predvsem ciljamo še na festivale. Ne? V sosednjih državah in pa tudi, bom rekel, gor. Da, mogoče celo do Anglije nekaj se merimo, tako da bomo videli, kaj bo na koncu. Vendar vesele podlasice pridejo do izraza predvsem na odru, saj so pravi live band. Če ne bi uživali na odru, ne, tega ne bi počeli, ne, ker zgodba se ne konča na odru. Ne, konča se ob 4 zjutraj v vadbenem placu, ko moraš opremo razlagati, potem pojeti v službo. Ne. Tako da teh Kristusovih muk ziher ne bi trpeli, če tega ne bi delali z veseljem. Ne. Tako da, recimo. V rubriki Top Spot nadaljujemo zasedbo Happy Ol McQuizzle in njihovo skladbo Good Deeds. Slišali pa bomo tudi nekoliko starejšo skladbo Zabranjenega pušenja Kladimo se. The manner that I am, but every time I try to help, it all went straight to hell. It doesn't matter how I bleed, I swear that I'm unwell. Good deeds I see are not for free, I'm crying from my cell. Same sensation on the ground, I wait on another car. Then granny came and carried bags, big gas the Apple Tower. I gave a hand and held her back, she slowly stepped aside. When suddenly she slipped the sea and vanished from my sight. Too much, rest for too much.
Juče sam stavio nulu na Liona. Prekjuče izradila me samo Barcelona. Da nije bilo sudije i sumnjivog penala, stavio bi u džep i 2 miliona. Danas neću platit račun za vodu. Imamo dojave, mi imamo žive. Stavljam zadnje pare na tuzlansku slobodu. Igramo svoje najbolje sisteme. Sigurno je zicerje, igraju kod kuće. Ne mogu izgubit jaro, nemoguće! Kladimo se, kladimo se, sutra zna se, vadimo se. Naša se čela odvoja rose, grizemo nokte, čupamo kose. Kladimo se, kladimo se, sutra zna se, vadimo se. Čekamo taj gol u nadi, u sudijskoj nadoknadi. Imamo dojave, mi imamo šeme. Mi igramo svoje najbolje sisteme. Znamo šta igrači jedu, šta igrači i koji će sudija suditi u sredu. Juče sam stavio nulu na Liona. Prekjuče izradila me samo Barcelona. Da nije bilo sudije i sumnjivog penala, stavio bi u džep i 2 miliona. Kladimo se, kladimo se, sutra zna se, vadimo se. Naša se čela od tvoja rose, grizemo nokte, čupamo kose. Kladimo se, kladimo se, sutra zna se, vadimo se. Čekamo taj gol u nadi, u sudijskoj nadoknadi. Kladimo se, kladimo se, sutra zna se, vadimo se. Naša se čela od tvoja rose, grizemo nokte, čupamo kose. Kladimo se, kladimo se, sutra zna se, vadimo se. Čekamo taj gol u nadi, u sudijskoj nadoknadi. To je bilo za danes vse. Se vidimo ponovno čez 14 dni, ko med drugim za vas pripravljamo pogovor z Nino Pušlar. Če pa ste zamudili kakšno oddajo, si lahko arhivske posnetke pogledate na spletni strani www.vaskanal.com. Pa brez panike. Kuhaj mi kavo, napravi sendvič, lepu gosti. Uzadovolji me, hej, moje dušice, ostavi tu pice.